Živjo otroci, jaz sem Peter. Nocoj bi vam rad prebral pravljico Zmajček Pometajček, ki jo je napisala Irma Jančar, ilustriral pa jo je Jure Kralj. Takole gre. Na mostu ob tržnici je živel mali zmajček. Najraje je sedel na maminem hrbtu, se z njo pogovarjal ter ogledoval reko, ulice, ceste in ljudi, ki so hiteli po opravkih. Kadar je zjutraj zagledal otroke, ki so šli v vrtec ali v šolo, je poskočil od veselja, pomahal z repom in jih glasno pozdravil. Dobro jutro, zmajček, so odzdravili otroci in odhiteli dalje. Njihovega pozdrava je bil zmajček tako vesel, da je zaplahutal z malimi krili ter hotel poleteti za njimi. Letati seveda še ni znal, ker je bil premajhen, zato ga je skrbna mama vedno trdno držala. Nekega jutra, ko so ljudje še spali, se je zmajeva družina šla umit v reko. Spotoma sta se očka in mama pogovarjala o reki, da voda ni več tako čista, kot je bila nekoč. Poglej, koliko smeti se je nabralo pod mostom, je godrnjal očka. Ali se spomniš, kako so se nekoč ljudje kopali v reki, je vzdihnila mama. Zmaji pa smo se v njej z veseljem hladili v poletni vročini. To je bilo veselo, je obujal spomine očka. Ja, takrat je bila reka še čista, spoštovali smo jo in jo imeli radi. Danes pa je zelo onesnažena, čeprav potapljači vsako pomlad čistijo njeno strugo, je še poudarila mama. Mali zmajček ju je poslušal in zaspano zastokal. Mama, jaz se najraje ne bi umil. No, sinko, le umij se. Zmaji smo vedno lepi in čisti, mu je prigovarjal očka. Ne bom se umil, je trmoglava vztrajal. Zakaj si tako zmajasto trmoglav, se je čudila mama. Voda v reki je umazana, je potožil zmajček. Res je umazana, ampak zjutraj se moramo umiti, je potrpežljivo vztrajala mama. Saj se hočem umiti, ampak ne v umazani vodi. Raje bi šel k vodnjaku. Tam je voda tako čista, da se lahko vidiš v njej, je pojasnil. Premajhen si še, da bi sam hodil naokrog. Midva z očkom pa sva prevelika za v vodnjak. Mama, saj vem, kje je vodnjak, samo čez tržnico grem in sem tam, je dejal. Prav, pa pojdi, a se kmalu vrni na most, mu je rekla in ga zaskrbljeno pogledala. Hura, že grem, je veselo zavriskal in zavil proti mestnemu vodnjaku. In ne pozabi si umiti ušes in repa, je mama še zaklicala za njim, a mali zmajček je ni slišal več. Že oddaleč je ob vodnjaku zagledal jato ptic, ki so se kopale, škropile, se otresale vodnih kapljic in se šopirile. V čisto vodo so pomakale kljunčke in pile. Zmajček se jim je tiho približal. A ptice ga niso počakale, odletele so na bližnje drevo in voda v vodnjaku se je umirila. Ko se je zmajček nagnil čez rob, je radostno vzkliknil. Kako je voda čista! Na njeni gladini vidim svojo podobo. Kar na rob vodnjaka bom stopil, da si bom lažje umil repek, je modroval. Tedaj pa, štrbunk! Zmajček je padel v vodnjak in voda je plusknila na vse strani. Prestrašeno je krilil za vsemi štirimi, se prekopicaval, tolkel z repom po vodi in klical: Na pomoč, očka, mami, kje sta? Toda ona dva sta se umivala v reki in ga nista slišala. Slišal pa ga je mestni smetar, ki je pometal pločnik. Kdo se kopa v mestnem vodnjaku? Je vprašal strogo. Pomagajte, prosim, samo v čisti vodi sem se želel umiti, pa sem padel vanjo, je obupano pojasnil zmajček in kobacal po vodi. Smetar mu je hitro pomolil metlo v vodnjak in mirno dejal: Primi se. Mali zmajček je počasi splezal iz vodnjaka. Hvala, striček smetar, v zahvalo vam bom pomagal, se je ponudil.
Tu imaš metlo, izvoli, 2 bova hitreje pometla, je bil zadovoljen smetar. Mali zmajček je zavzeto pometal, z repom je pobiral smeti in jih nosil v voziček. Dobro pometaš in marljiv si, zmajček. Sedaj ti bom rekel kar zmajček pometajček, se je pošalil smetar. Juhu, zmajček pometajček sem. Pojdiva hitro na most, tam bova pometla pločnik, je vzkliknil navdušeno. Smetar ga je naložil na voziček in ga odpeljal po ulici mimo cerkve do tržnice. Na tržnici so vsi obstrmeli, ko so zagledali smetarja z zmajčkom na vozičku. Ali ste že kdaj videli, da bi smetar vozil zmaje? Se je čudila prva branjevka. Saj res, ja, danes je vse mogoče, je pripomnila druga. Kako smešno, je dodala tretja. Tako je še majhen, pa kar brez mamice, se je zasmilil zmajček mladi branjevki, ki je prodajala kislo zelje. Vsi so se čudili, ju ogovarjali in se smejali. Zmajček in smetar, zmajček in smetar! Tedaj pa je zmajček ponosno stopil na vrečo smeti v vozičku in se glasno predstavil. Jaz sem zmajček pometajček, rad imam svež zrak, čisto reko in pometene ulice, zato pomagam stričku smetarju. Njegov glas je zaslišala tudi mama na mostu. Pritekla je in zaklicala: Kje si bil, moj zmajček, pridi domov. Mama, striček smetar me je pripeljal. Kdo te je pripeljal? Se ti je kaj hudega zgodilo? Zmajček jo je hotel potolažiti, a se je že oglasil smetar. Dober dan, tu je vaš zmajček pometajček, lahko ste ponosni nanj. Pometajček? Se je začudila mama. Ja, tako sem ga imenoval, ker je tako prizadevno pometal, je še pojasnil smetar in že odhitel dalje. Striček, hvala, ker ste me potegnili iz vodnjaka, še vam bom pomagal, je zaklical za njim zmajček. Iz vodnjaka te je potegnil, se je začudila mama. Ja, iz vodnjaka, je ponovil za njo sinko. Mama ga je vzela v naročje, ga objela in o tem dogodku sta se dolgo pogovarjala. Na koncu si je mama oddahnila in vzdihnila. Ti moj zmajček, ko boš velik, boš pomagal ljudem očistiti reko. Takrat bodo v njej spet ribe našle svoj dom in ptice bodo gnezdile v grmovju ob njenem bregu. Reka bo oživela in lahko se bomo kopali v čisti vodi. Od takrat zmajček vsako jutro pomaga stricu smetarju pobirati smeti. Opravljata koristno delo, ker opozarjata ljudi na malomarno odmetavanje smeti in odpadkov. Najbolj pa sta žalostna, ko zagledate v smeteh kruh in sadje in ostanke hrane. Smetar se tako razjezi, da dvigne kapo, se popraska po čelu in glasno poudari: brezsrčni in neodgovorni ljudje, z odvrženo hrano bi lahko nasitili veliko lačnih ljudi. Res je, striček smetar, in tudi zmaji bi se lahko najedli, mu pritrdi zmajček pometajček. Po končanem delu se zazreta še v omazano, a njima tako ljubo reko. Globoko vzdihneta in si močno želita, da bi reka kmalu oživela in da bi vsi končno doumeli pomen čiste vode in okolja. Tako, to je bila pravljica Zmajček pometajček. Hvala, otroci, ker ste prisluhnili. Se slišimo ob naslednji pravljici.